zaželjevanje. To je eden od poglavij v tej moji knjigici, iskreno o intimnosti. Ne bo sram ob tem, jaz menim, da se vsakdo od nas samo zadovoljuje in menim, da je to tisto čemu tako majhno zdravilo, kajti izjemno pomembno je, da sami sebe spoznavamo. Tudi na področju naših erogenih con, kaj je tisto, kar nas vzburi, vzdraži, kako se sami sebe pripeljamo do vrhunca. Kajti na ta način, ko spoznavamo svoje telo in tudi sami sebi lahko povzročamo tiste valove sladostrastja in s tem tudi krepitve izločanja hormonov, namreč moramo vedeti, da tudi pri približevanju vrhuncu veliko hormonov v nas divja in da ko doživljamo to sladostrastje skozi samo zadovoljevanje, pomeni, da znamo tudi na bolj iskren in bolj direkten način partner ali partnerki povedati pravzaprav, kaj je tisto, kar nam prija, kar ne prija vsakemu vse. In da lahko skozi pogovor v intimnosti pravzaprav dosegamo tudi lahko tako ali še bolj intenzivne orgazme in to ne bo tisto vodilo, ko se med pogovorom in s tem, ko poznavamo svoje telo in svoje odzive, se ta povečevanje te intenzivnosti ojača, s tem se ojača tudi sama intenziteta ljubljenja, zadovoljstva, zaupanje, vsega tega, kar dejansko kreira zdrav partnerski odnos.